živimo v barvah. Stopevani sence in pojdi v luč, kjer je svet pisan lep in vidiš barve neba. Ali barve, ki rišejo to, kar vidijo, nosi hrabro jih kot barve neba. Zakaj le črno je, ne skrivaj se, nosi barve vse, ker ko zasijejo, jih čutimo. Zaživeti v barvah, živeli bomo v barvah. Zaživeti v barvah, živeli bomo v barvah. Izmisli si to barvo, ki te osvoji, zmešaj jo, glej, kako se podane nebo. Mavrico nariši si, kako skupaj mi eno smo in zasijemo. Zakaj le črno? Srce kot skrivnost je ena. Rdeča pa srce polni z radostjo. Zaživiš, zablestiš z indigo. Modro v nebo visoko te zavrti. Oranžna navdušje vse dneve v soncu. Zelena pomiri, diha in uči. Začuti žive barve, Maurica v tebi je. Zdaj živimo v barvah. Ja, živimo v barvah. Zaživimo.